Mila, vitalna ekipa, dobrodošli z mano v hribih. Kakšno jutro je za mano. Zelo, zelo intenzivno in stresno v resnici, zato ker sem se pač zjutraj odločila, da grem v hribe in si nisem en večer prej prštimala stvari, ki jih rabim. Vmes smo se celo selili, tako da itak je bilo to po celi bajt in za nameček v bistvu res že zelo dolg nisem bila v hribih in sem enostavno pozabila, kaj vse je treba spakirati. Tako da ostanite z mano do konca, ker vam na koncu to prihranim s tem, da vam delim seznam stvari, ki jih rabite za poletne hribe. Ampak danes sem vam hotela povedati nekaj drugega. Eno uro iskanja, eno uro stresa zjutri je v bistvu pelal v to, da sem bila 3 minute od tega, da rečem, v redu je, bom jaz danes prevzela otroka, ga peljem v vrtec in grem pod klimo delati v pisarno. Ampak v takih situacijah je zelo dobro, če imamo kakšno mentalno orodje oziroma kakšen mentalen trik. In jaz zase vem, da rabim še veliko treninga, ampak danes je bil pa en tak dan, ki mi je pa to uspel speljati. In zato bi to rada delila z vami. Mentalen trik je ta, da se postaviš v končno situacijo plana A in plana B. Plan A bi bil recimo ta, da rečem, nič, zdaj sem pa slabe vole, dan se mi je porušil, nič ne najdem, vse je narobe, pač te misli, ki jih kar naenkrat vzameš, da ti res tak si, ampak v resnici nisi tak. In kaj se potem, kaj je končni rezultat tega razmišljanja, da gre v bistvu v to spiralo in dan se zavrti in za sabo potegneš še koga drugega, skratka, ne prevzemaš najboljše odgovornosti za svoje vedenje. Plan B, končni rezultat plana B pa je ta, da greš čez sebe, vzameš sebe v svoje roke, prevzameš odgovornost zase, mogoče pol ure fajtaš svojo glavo, ampak to je pol ure. In potem greš v hribe oziroma pač na whatever se spravljaš in ne samo, da doživiš res magičen after effect gibanja, ampak je vse skupaj še dodatna nagrada, ker greš prek sebe. In če že na začetku pomisliš na plan A in plan B, je jasno, zakaj se je boljš odločiti in potem je samo na tep, da zbereš moč in v angleščini se reče, da greš from victim to victor, In to speleš. Drugo orodje, ki je pa tudi zelo podobno temu, je pa, da si, če imate kazga vzornika ali pa človeka, za kjerega veste, da to zmore in da ima to mentalno moč in da se znate zgledovati po njemu, pa pomislite, kaj bi ta oseba v tem momentu naredila. Jaz kdaj pomislim na mojega Luka, ki je mentalno res močen človek in rečem, kaj bi zdaj on naredil? In jaz vam obljubam, da bo na začetku težko, ampak da se splača in pišite si to za uho, pa vsejedno se spravite v hribe ob prvi prilki, ker tole je največja nagrada. Zdaj vam dam pa še seznam, da vam prihranim to uro jutranjega stresa.